Ja, živijo, dragi Slovenci, Bog vas blagoslovil, pa nad angeli ne vas čuvajo, dokler ne naredimo raja nazaj v Sloveniji. V Sloveniji imamo hudiča in srbsko obveščevalno službo in delata z roko v roki, ne. Zdaj vam bom pripel gor en dokumentarni posnetek o delovanju srbske obveščevalne službe v Sloveniji, ki je prevzela praktično vse in ustrahuje sodnike, župane, ministre in navadne državljane. Srbska obveščevalna služba deluje preko varovalnih služb. Zdaj bom naštel nekaj njihovih izpostav v Sloveniji, ne. Najbolj ironično je to, da največjo knjižnico v jugovzhodni Evropi, knjižnico Kranj, varuje Srb. Varnostnik Srb, ne. Ki se v maternem jeziku pogovarja v srbščini s svojimi prijatelji v knjižnici. Večina varnostnih služb je nastala v Sloveniji zato, da bojo Srbi preko varovanj prevzeli Slovenijo in to jim je zdaj uspelo. Tako da mene so 2013 srbsko obveščevalna služba obstreljevali z mikrovalovi, to imajo varnostne službe obveščevalne, in povzročijo segretje možganov. Izgleda pa tako, da potem psihiatri, ki so na njihovi strani, napišejo na zdravniško spričevalo, da je to shizofrenija. Zato ker posledice obstreljevanja z mikrovalovi so podobne, kot če ti zmanjka dopamina, ne. In se ti zenice razširijo, ker je to tak šok za telo. No, to so meni naredili dvakrat. V redu? 2013 v Murski Soboti. Sem že enkrat povedal, da ima to srbska obveščevalna služba vse na čez. V sodelovanju s slovenskimi komunisti, seveda, ne, in domačimi izdajalci, kot je Borut Pahor. Zdaj pa Slovenci ne več jamrat, ne, da kakšno vlado se mi izvolimo, ker te volitve so vse pogoljfane, ker tudi Srbi imajo nastavljenega Vučkota, da lepo vse volitve pogoljfane. Tako da Slovenci ne vodijo Slovenijo, ampak srbska obveščevalna služba. In ljubljansko mafijsko podzemlje, ki se financira s kokainom. A v redu to? V redu. Tako da slovenski policisti, ne, vas imamo vse na očeh in če ne boste opravili svojega dela, ga bo to delo opravilo ljudstvo. A smo si na jasnem? Že 20 let po Ljubljani srbska mafija izseljuje lokale za varščino. Ko vi delate policaj, vi špilate kavbojce. Na kranjski policijski postaji sta dva izmed vaših kolegov, policistov, ki zasegata marihuano in jo nazaj prodajate na trg. Imamo pričevalce. Bo prišlo na dan, brez skrbi. Tako da vsi tisti, ki imate te zlobne namene, ne, Slovence iztrebati, boste vi iztrebljeni. To vam zagotavljamo. Vam je to jasno?